Be young, sexy and sophisticated. Be Guess. Moto, ki odlično opiše Guessovo žensko. Blagovna znamka Guess pomeni mladost, drzen glamur in sofisticirano ženstvenost. Njihov stil je prepoznavan po inovativnosti dizajna in jasnih smernicah, ki jim sledijo že 30 let. Guess lovi po trendovskih ženskih, moških in otroških oblačilih, po linijah dodatkov, kot so torbe, ure in čevli, kolekcijah parfumov in očal, pa tudi kolekcijah nadvse modnega nakita. Obiskali smo prodajalno Moderni časi na Čopovi ulici in si ogledali najnovejšo jesensko-zimsko kolekcijo. Kolekcije Guessovega nakita so absolutno primerne za različne populacije žensk, predvsem, torej za različne stile. Veliko krat srečamo v naših prodajalnah mlada dekleta, najstnice, torej srednješolke, ki si med sabo zelo rade podarijo kakšen bolj droben kos Guessovega nakita. Morda kakšno zapestnico, okrašeno s kristalčki, kakšne bolj drobne uhančke. Absolutno pa vedno se pojavi tudi nekdo, ki želi izbrati kakšno lepo darilo za zrelo žensko, elegantno žensko in morda kakšen bolj bogat kos nakita. Guessove kolekcije pri nas dobimo nekje, bom rekla, dvakrat na leto. Nekje marca, aprila smo dobili poletno kolekcijo, spomladansko poletno kolekcijo, malce modre barve, mogoče bolj poletno primerno. In pa v septembru smo pa dobili novo kolekcijo, s katero se Guess res ponaša. Vključili so kar precej živalskih vzorcev. Zebra, tiger, kakšne bolj take močne dizajne, močne vzorce. Zelo radi pa svoj nakit kombinirajo črno-zlato kombinacijo ali pa kar ostanemo pri srebrno-črni kombinaciji. Globoko smo že zakorakali v december, enega lepših mesecev v letu. December je mesec številnih obdarovanj, pa tudi elegantnih zabav, na katerih lahko zablestimo in se v velikem slogu podamo novemu letu z novimi izzivi naproti. Kolekcija Guessovega nakita bo poskrbela, da vas tudi v preprosti mali črni oblekici nikakor ne bodo spregledali. Recimo in takle močnejši kos, absolutno zelo primeren za kakšno elegantno večerjo. Lepo poudarjen. In ob takem kosu nakita absolutno ne potrebujete ničesar drugega. Torej lahko oblečete eno samo enostavno elegantno črno oblekico, si nadenete takle kos nakita in to je to. Guessov nakit se vedno zelo lepo kombinira tudi z Guessovimi urami. Torej še kakšno uro zraven, ki bo lahko delovala kot zapestnica in že ste pripravljeni za ples. Guessovo kolekcijo nakita dobite v vseh Slovočevih trgovinah. Izberite si svoj kos in odplešite novim zmagam naproti.